Blaž Lečnik je na podedovani kmetiji v Šentjanžu pri Dravogradu začel z ekološko rejo prašičev, goji tudi nekaj poljščin, aronijo in skrbi za travniški nasad jabolk. Nedavno je dopolnil 30 let, zadnjih 7 pa je predvsem kmet, čeprav je študiral strojništvo. V bistvu sem prišel iz mesta, recimo na podeželje, nisem oral prej, nisem vedel, kako je to. Res tudi, ne samo tu v hlevu, tudi tak na polju se vsak dan nekaj novega naučim. Letos končuje urejanje sodobnega hleva za okoli 100 prašičev. Prve pujske slovenske avtohtone pasme krško-poljski prašič je vam pripeljal pred dobrim mesecem. Jaz sem tudi hlev prvo videl v bistvu v Avstriji, v 15 km stran od tu, kjer je pač oče prej imel svinsko svinje, eko svinje. In se mi je zadopadlo že zaradi tega, ker pač sem videl, da pač živali imajo izhod na prosto. Bolj je zračni hlev je, res ni nekega pretiranega smradu, malo vonja, ampak vsekakor ne pa kot tiste klasični hlevi na rešetkah. V hladnih mesecih je pa v bistvu majo svinje talno gretje in v tistih svojih boksih. Vsalo se pa v bistvu malo stisne skupaj pa zagrejejo. Pa tudi slama naredi svoje. No. Gre za prvi tovrstni sodobni hlev za ekološko rejo prašičev pri nas. Pri načrtovanju so mu pomagali slovenski strokovnjaki. Dejansko je Blaž mestno dete. On je prišel na kmetijo iz mesta, se pravi, da gleda na kmetovanje na nek drugačen način, kot pa tisti klasični. Se pravi, kmet je mladina, ki prihaja iz kmečkega okolja. Namreč ima drugi pogled, bolj poslovni pogled verjetno. Izkorišča pravzaprav znanja tudi, ki jih najde v okoliških kmetijah, ki jih najde pri nas v svetovalni službi, recimo na strokovnih službah, in to prilagaja k svojim potrebam. Mislim, da je na pozitivni poti, da bo to kmetijo, ki je bila dejansko nekako zapuščena oziroma ni bila v uporabi, da jo bo usposobil in da bo zagotovil sebi pač sredstva za preživetje, za sebe in upam tudi svoje družine. Jaz sem se odločil za prašičerijo v bistvu zaradi tega, ker ima oče doma mesarijo, predelavo mesnih izdelkov in so v zadnjih letih narašča tudi povpraševanje po ekih izdelkih. In vso eko svinino, kar je oče kupil, je mogel iti pač iskati v Avstrijo. In tu smo potem pač mi videli priložnost, da bi pač naredili v bistvu od njive do krožnika celotno proizvodnjo. Blaževa kmetija obsega slabih 15 hektarjev polj in prav toliko gozda. V prihodnje na njivah načrtuje pridelavo krme za živali. Zdaj goji ajdo, piro, lan, rž in za to regijo značilen toter. Totro olje prvo je tako ali drugače značilno za koroško. Ma pa korošci ga uporabljamo, no, zdaj ne več samo korošci, za zdravljenje želodčnih problemov, se pravi, od želodca pa do samega izhoda iz telesa, ima blagodejne učinke. Blaž za zdaj kmetuje sam. Prijatelji in družinski člani mu priskočijo na pomoč pri večjih opravilih. Brez zadržkov prizna, da je kmetovanje zahtevnejše, kot si je predstavljal. Kaj si želite, tako kot mlad kmet, kot nekdo, ki se je na novo lotil tega posla v prihodnje? Najprej, da se mi tule stvari čim bolj normalizirajo, da tudi projekt res uspe, kot sem si zamislil. Pa mogoče še sanjamo mogoče malo v širitvi, da bi mogoče tudi si vzrejal tekače za nadaljno vzrejo, ampak to mogoče šele pod čez kakih par let. No. Blaža Lečnika za inovativnega mladega kmeta predlagate Društvo podeželske mladine Mežiška dolina in Kmetijsko-gozdarski zavod Celje.